koga svojcev? Sina. Sina. Ja, vi ste veseli? Ja. Emi, razpoliš, ja. Razrečen, ni res. Prosim? Razrečen. Koliko je star sin? 29. Se vam je kaj javljal? O, redno. Redno? Kaj ga čaka na mizi? Ja. Pa sam doma videl. Deklina, deklina. Ja, deklina, prevešti, ja, da on je na mizi. Ja, pa deklina pa ni tu z vami. Kaj ni, ja, ja. A je? Ok, čo. Zdrav vsem skupaj. Moja misija se je prav začela že 19. januarja, to se pravi že teče 10. mesec, ker sem bil poveljnik skupine OMLT, to se pravi skupine za usposabljanje afganistanske vojske. Sicer sem pa namestnik poveljnika kontingenta. 60 pripadnikov se je danes vrnil. Delali smo na treh področjih, in sicer to se OMLT za usposabljanje afganistanske vojske, potem tako imenovani Force Protection oziroma za zavarovanje baze družinih rata in pa nacionalni podporni element. 60 pripadnikov se nas je vrnil, 16 jih je ostalo v Afganistanu za drugi krog volitev. Misija je pravzaprav potekala brez kakšnih večjih problemov in težav, čeprav so bile naroge kar zahtevne. Višek vsega je bil pravzaprav so bile volitve. V avgustu na teh volitvah smo aktivno sodelovali vse komponente. OMLT smo bili skupaj z afganistansko vojsko 8 dni zunaj na terenu. Post Protection je pa izvajal zavarovanje baze. Tako da misija za nas, ki smo usposabljali afganistansko vojsko, je trajala več kot 9 mesecev, za ostale nekaj več kot 8 mesecev. Skratka, misija je bila podaljšana. Na koncu, če vse skupaj združim, najprej sem vesel, da smo se vsi pripadniki vrnili domov, živi in zdravi, in seveda tudi brez kakšnih posledic. To je pravzaprav, se mi zdi, največ vredno in pa, da smo vse naloge, ki so nam bile zadane v Afganistanu, tudi uspešno opravili. Na to smo tudi ponosni. Zdravo, Devet, kak ti? Hvala, Vojka, se bližam. Povejte, kako se počutite? Pričakali so svojci, oče, punca. Ja, mislim, da se vseh 62 komadov, kaj smo prišli, danes odlično. Da vidite. Glavno, kuma smo za ta včasa. Kuma! Zdaj, da še zagrad objeti. Hvala Bojima, eno moro kot zemno reči. Ne, veš kaj, zdaj se je dolgo neki živo, zdaj pa malo vim priča. Forma, veš. Hvala, ja. Spriča s tebe, da. Kako ste lahko zadrževali moralo med vojake pri zadnjih dneh, ko ste čakali na odhodnice, da bo zelo vlagal? Nobenih problemov nismo imeli s tem. Zato, ker v Afganistanu, če govorimo o zamudi, ne, tako imenovane zamudi, to je v Afganistanu vsak dan. Jaz sem recimo v marcu učel na en tečaj v Kabul in najprej sem se 4 dni čakal na prevoz iz Herata v Kabul, potem iz Kabula nazaj zopet 5 dni. Prestavitve, ne zamude, bom rekel, prestavitve poletov so v Afganistanu vsak dan zaradi razmer, v katerih pač delujem. Poleg tega v Heratu trenutno lahko pristajajo samo vojaška letala. Vojaška letala zaradi tega, ker so ustrezno zaščitena. Civilna letala trenutno ne pristajajo, oziroma pristajajo izjemoma za ustrezno letalsko oziroma lovsko zaščito. Nikoli nismo imeli neposrednega kontakta z uporniki, so pa nevarnosti, seveda takoj, ko greš ven iz baze, so nevarnosti improviziranih eksplozivnih sredstev oziroma samomorilcev, v bazi so pa nevarnosti raketnih napadov. Kako je za vojake poskrbljeno v bazi? Je to tisto, kar si želite, kar bi moralo biti? Ja, v bazi je v obeh bazah, to se pravi, bili smo v dveh bazah, za vojake je zelo dobro poskrbljeno. Če govorimo o varnosti, torej smo nameščeni v ustreznih prostorih, v primeru nevarnosti se umaknemo za klonišča, tako da tudi v primeru neposrednega napada na bazo smo ustrezno zaščiteni. Morda samo na kakšno hrano ste se morali navaditi, kdo vam je kuhal, katera država?
V naši bazi, ki smo bili v MLT, je bila ameriška kuhinja, v drugi bazi bila italijanska kuhinja in moram reči, da vseh 9 mesecev sem se dobro počutil in hrano smo imeli dobro. Sem pa vesel, da prijem domov, pa da še ima domača.